škole, zdaj bi mi razkole, koli bi mi cvetel. Babica, že skoma te najlepše rododendrone na Ljubljani. Ja, da nam rododendrone začenjajo. Ja, res je. A jih je kdo kaj pognojil? Ne, da me pa lepo dopustijo, tak je pravi. Pa što ne treba? Pa lahko mi bom škega, ja. Pa ne mi ću vidi mi bom. Nima je nam ena na dan, mi će vam ište dvončne treba. No, tjela se pa tuk odkretne. Tjela, nisam ti. Ja, gledam. Nekaš li skrnati enkrat in gledam, pokaliče.